Toni, jaz. Miha, ja. Toni. Toni prvič na cestnem motorju. Jo, v bistvu res, prvič, še nikoli nisem sploh na cestnem motorju. Se pravi, tudi na cesti nisem bil še nikoli kaj še na pisti, tako da vse prvi za mene danes. Ej, kak je bilo? Ej, vrhunsko pravzaprav. V bistvu na začetku sem bil vale, cel trd, nisem imel počutka, nisem vedel, koliko gume zdržijo, koliko bremze zdržijo. Na mene odneslo, vse se mi je zdelo, da bi zdaj odlete z ceste oziroma z piste. Ja, pozicija druga drža je čisto drugačna na tem cestnem motorju. Ampak moram reči, da pol, glede na vajne informacije, pa vse skupaj je šlo zmeri bolje. Še zdaj na koncu sem že prav v bistvu živo, celo sem se s kolenom dotaknil asfalta, tako da to je to, na smeh, na obrazu in ja. Kaj, pomeni, da še priješ? Ja, v bistvu to je ta težava, ja, ko ni cajta, da vse skupaj niti financ, ampak z veseljem bi še prešel, ampak je problem to, ko začneš oživati, ko se začne fajn biti, pol te pa potegne, pol bi pa ti to rad vsak vikend delal, ne. Ja, fajn. Ful mi je všeč, da si prišel, ful mi je všeč, da ti je bilo tep všeč, da ni bilo nobenih poškodb. Kako si bil pa zna in servis je zadovoljen? Lej, vse skupaj je bilo vrhunsko. Vajen servis, nasveti, motor, pristop, ko ga imata, vse vrhunsko, da bi se vama res ful rad zahvalil za tole ponudbo. Priporočam še tudi ostali, no, na vrhuncu vse skupaj. Odlično. Upam, da se še trudita naprej, da nota prehitro bupala, da se to nekaj iz tega, neka zgodba zanimiva razvije. Ej, hvala ti. Hvala vama. Drži se pa, dosti uspehu ti želim. Hvala. Enduro te. Hvala tudi vama. Naj bo čim več celih kosti pa motori. Pa plicino polno. Ajde, čau. Uživajte, ajde.